napisane pa samo še enkrat. Jo, gen, resno ti govorim, samo še enkrat. Poskusi me uplesti, da sem ti karkoli ukradel. Nikoli ti nisem storil žalega. Ti pa lahko. In to je grožnja, ja. Verjemi mi. Kakšen beden izgovor, ja. Res je. In sam si si kriv, da si sam na tem svetu. Zato, kar se ti dogaja. Ni kriv plankton. Ali kdo od tvojih zaposlenih, ampak ti sam. Sam si si zagrenil življenje, Eugen Rakar. In njihovega. Prav tako. Da ti jaz nekaj povem. Meni Tibor ni všeč. Stavim, da nekaj sklepa. Tega ti ne verjamem. Ali se ti ne zdi čudno, da midva sva si na vi, gospodič, starejši sem od tebe. Ali se vam ne zdi čudno, da za nekaj dni vedno nekam zgine? Če ni on povezan s Saulom, kaj pravite na to? Jaz ne verjamem, da bi je Tibor tisti, ki bi nas uničil. Zato, ker če bi nas, bi nas že zdavnaj. To je jasno kot bili dan. On je zelo nevarna osebnost. Hujši je od mene. Veliko hujši. Močnejši. Družba, mislim, da bo bolje, če popihamo. Kaj res? Zakaj pa, Tibor? Kaj se je spet zapletlo? Sta prišla Marko in Plankton s Pink Pantherjem, s Pužijem in Patrikom. Ravno nasprotno. Vrnil se Saul. In ni zadovoljen. Ko naj mu povemo, da še nimamo Pink Pantherja, da nas je tvoj vnuk pretental. Kako nam mu bomo to razložili? Oziroma, kdo od nas mu bo razložil? Veš kaj, iz vsega dna srca ti bom povedal, Tibor, da sem te sit in da te preziram od samega začetka, ko si tukaj. Na to bi mislil, priden sva se spoznala, dragi prijatelj. Saj nisem hotel nikoli sodelovati s tamo, Tibor. Ti si me vse to prisilil, ti in ta tvoja pokvarjena banda. Plačal boš, za kar si mi stolil, Tibor. Plačal boš! Razkuri me, Eugen. Ne veš, česa sem zmožen. A seveda, kaj povej mi, Tibor. Kaj mi lahko takšen majhen bedni kranček na jedni kosti? Kaj mi boš storil? Kaj? Ha? Se boš malo stajno izvedel. Ščanček! Ti bezdet! Kaj mi boš stojil, Tibor? Nič mi ne moreš! Kaj, res? No, jaz pa mislim, dragi Eugen, da lahko. Prividno stopi še tolo, Tibor. Ne znaš jo uporabljati? Prosim te, Tibor, premisli še enkrat. Prosim, ne naredi neumnosti. Prosim te, Tibor, ne ubij me! Stranje, da treba dost. Zaključava to. No. Miro se pogovorimo kot kalva, ja? Lahko kaj rečem? Ne, tiho moraš biti. Kogar ni. No, kon kalma, Tibor, kon kalma. To je nevarna igračka, veš. Sapri kobec! Ja, prav, ja.
Le da je ena težavica, da jaz imam tudi seboj gorile. Bi te zanimalo? Tibor. Jebeš, to je spizdim. Pospusti, fermir je moj, Demir! Se ni tvojega recepta, Eugen. Tako da nima smisla. Zdaj se pa ne ganita. Čau od vas! Ali se je Tiborju utrgal? Ali je to tudi del kakšnega tvojega slavnega načrta, Peter? Ne bojim se, da to ni del mojega načrta. Aha. Vzel bom nekaj cvenka. Poprosim, pust me. Dar je moj, pa kaj me briga? Jaz tudi moram živjeti, a ne? Tega ti ne bom pustil. Ja, Tibor, teb se je dejansko snil. Kaj boš s tem darjem? Pa sej me ja, sej. Me ti me pa ja ne boš pustil sam ga v dreki. Mislim, da je bila to zadnja škatla, jajajajaj. Super, odlično. No, še tole. To je tudi od tega tečnega starega Patricija. Tako. Tako bo najbolje. Ja, res je, res je. Kako bo zabuljeno pogledal, ko bo videl prazno stanovanje? Zasluži si, ker je bil zelo dobro, ko bo služil. Bo presenečen. Včasih tudi ne vrti, ne pomaga.